Saj ni res, pa je. Danes v gosteh Mira Omerzel, ženska, ki ni jedla že več kot 15 let. Je to neslana šala ali čista resnica? Ne spreglejte pa še zdravih izbir za boljši vsakdan. Hvaležno pozdravljeni. Danes bomo govorili o nekem stanju, o izbiri ali tudi neizbiri, o ljudeh, ki ne potrebujejo hrane v fizični obliki za življenje. Pranojedstvo se reče temu, se pravi ljudje, ki se hranijo s prano. Danes boste izvedeli, kaj to je, kako je to mogoče in ja, zdaj mislite nekaj primerov po svetu je, pa bomo malce govorili o tem. Ne, sploh ne. Tudi v Sloveniji imamo takšne ljudi in v naši družbi je dr. Mira Omerzel. Mirit, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljeni. Veliko ljudi vas pozna po vaši šoli, po zvočnih kirurgijah, po ansamblu Vedun, po neverjetni glasbi, ki je več kot samo glasba. Ljudje, marsikdo pa tudi ve, da pravzaprav imate povsem direktno izkušnjo s pranojedstvom. Zdaj, če gledamo, da človek ne potrebuje jesti, to bi bila krasna izbira za ljudi v današnjem času. Najprej pomislijo, koliko bi prihranili. Ja, napaka. Pa kuhno bi lahko spremenilo kakšno drugo sobo. Samo običajno to ne gre tako. Ko se je meni to zgodilo spontano, se je enostavno zgodilo. Nisem ne vedela, da je kaj takega možno, niti nisem na to naprošala, razen, da sem zelo pogosto pošiljala nekako misel, joj, ko bi ne bilo treba jesti, ker mi je bilo naporno. Enostavno je bilo naporno in pogosto sem hrano tudi zbruhala, očitno mi je bila že pretežka. In tako se je v decembru 1994 zgodilo spontano, da 16 dni nisem najprej mogla ne jesti, ne piti, nisem razumela, kaj se dogaja. Šele kasneje, in ko sem tudi dobila prve informacije, da se ne dogaja to samo meni, da se je tudi že zgodilo nekaterim ljudem po svetu, kot recimo moja sestrična z Mohin iz Avstralije, ki je potem šla na turnejo po svetu in obelodanjala svojo življenjsko zgodbo. Ona je šla 1 leto prej kot jaz. In potem se je enostavno zgodilo in sem začutila, da se je moralo zgoditi. Kajti življenje na Zemlji, na našem planetu se tako spreminja. In ko sem se zelo intenzivno prepustila ne samo zvoku, ampak tudi energijam in delovanju kozmičnih vibracij, ki pravzaprav ves čas prihajajo na Zemljo, se je življenje moralo spremeniti, ker vse, kar se odvija na Zemlji, je evolucija, spontana evolucija, ki je lahko tudi osebna revolucija. No in tako sem avgusta 2000 trajno prestopila na življenje brez hrane in takrat se je začelo morda na videz najbolj čudežno, čeprav se mi zdi dokaj spontano v mojem življenju in mi prineslo veliko čudesa. Zato, ko niste obremenjeni s hrano, potem je vaše telo lahkotno, pretočno, energijski potencial se poveča, vibracija se zviša in zato lahko zmorete več, marsikaj. To se povprečnemu državljanu naše lepe države Slovenije zdi nemogoče. Predvsem me zanima to, ker ste sami ugotovili, da vam hrana nekako ne odgovarja, da vam je vse skupaj pretežko in tako naprej. A ste kdaj obiskali zdravnika, mu povedali, da vam hrana ne paše? Kako to, da niste pomislili, mogoče je pa kakšna bolezen zadaj ali pa kaj podobnega? So bili seveda tudi pogovori in tudi preiskave pred tem in ni bilo, jaz sem bila, ko sem prenehala jesti običajno hrano, sem bila končno prvič zdrava, povsem. Predtem sem bila vedno na meji slabokrvnosti, kajti vedno je bilo porabljeno preveč energije za prebavo hrane. Namreč pri prebavljanju hrane mi porabimo skoraj 3/4, 75% energije za prebavo. Tako mi je naenkrat ostalo ogromno
ogromno energije za druge stvari, manj spanja, manj vsega. Tudi manj spanja? Seveda, samo spim nekaj ur, 3-4 morda, včasih skoraj nič, ne, in lahko v tem času delujem. Ponavadi po noči, ko se uležem v posteljo, zaspim, ampak sporočilo ne bi želela govoriti o tem, kaj sem samo jaz doživela. Želela bi predati sporočilo, če dovolite, da konec koncev vsakdo se hrani en del s fizično hrano, en del pa se hrani s kozmično hrano. To se pravi z vibracijo, s tem oceanom, v katerem vsi plavamo, vendar ne znamo zajemati iz te kozmične juhe. Ko razširjamo zavest, in jaz sem jo zelo vestno razširjala, zelo zavedujoče, se v nekem trenutku lahko zgodi, da lahko zajamete več iz kozmične juhe kot iz fizične juhe, ne, kot temu rečemo. Zato mi pravimo, da jemo kozmično hrano, se pravi prano, vibracijo, ki nas oblikuje, vzdržuje, ki nas spreminja, ki nam daje pravzaprav to moč. In zdaj, ko razširjamo zavest, ko očiščujemo svoje telo, če ne kadimo, če ne pijemo alkohola, če ne jemo mesa, kar pomeni, da je obremenitve za naše telo manj, potem se preprosto zgodi, da je te kozmične hrane vedno več in nekega dne tudi ta izpade. In to, kar želim povedati ljudem, da je to možnost ima vsakdo. Vendar seveda mora razvijati sebe, očiščevati svoje misli, čustva, da niso razdirjalne, da so dovolj ljubeznive, da niso pač rušilne, a ne, in pa očiščevati svoje telo. In naši davni predniki v različnih kulturah so poznali to je bilo posebno stanje zavesti, dovolj čistlano, ki pa so ga dosegali recimo duhovni učitelji, svete osebe, lame, rši in tako naprej. In to je bilo stanje, v katerem so vedeli, sicer dokler ga ne izkusiš, ne veš, kaj vse prinaša, so vedeli, da lahko napravijo več, da je lahko njihovo služenje, in o tem govorim tudi moje služenje, drugačno, da je lahko dam več ljudem, ker vidim bolje, slišim bolje, zaznam stvari. Ker predstava ljudi je pa ravno obratno, ne? Rečejo, mogoče lahko manj ješ, ali pa recimo, mogoče lahko ješ samo sadje pa zelenjavo, če cel dan doma meditiraš pa bereš knjige, ne moreš iti pa ven v življenje. Ampak vem, da vaš življenjski slog je izjemno aktiven. Že zato, da naredite nek koncert, morate nešteto instrumentov pripeljati tja, pripraviti se psihofizično na več nivojih, tam pomagate, delate individualno z ljudmi v skupini. To je kar konkretno. In vi od leta 2000, torej voda samo? Ja, blagi čaj, kjer dam mogoče kakšno rožico svojega vrta, noter, arman, šentjanžek, koliko takega, ampak res zelo blago, ker močne stvari ti ne prijajo več. Gre pa za to, da v tem stanju, ko ste bolj priklopljeni na to centralno življenjske, jaz pravim temu univerzalna življenjska energija, v tem stanju se vaša fizična moč poveča. In moja storilnost se je takrat silno povečala, čeprav jih imam zdaj, ne bom povedala koliko, ampak kar dovolj, je v bistvu ta storilnost lahko večja, še zlasti. Če se primerjate s svojimi sovrstnicami, zmorete več, ste bolj aktivni, mladostni? Mnogo več, vsaj še enkrat več, če ne več. In to stanje, kot sem že prej začela, prinaša razširjenje zavesti, ki ti omogoči, da vidiš stvari, ki jih drugi ne. Zaznavanje ne samo energij, ne samo pretočnosti univerzalne življenjske energije, ki jih posredujem lahko drugim, ki jo nimajo ali pa so bolj bogi z njo in jim težko gre, zato ker so se preveč zaprcali, kdo ve s čim se. Takrat v bistvu sem tudi postala kozmična kirurginja. To pomeni, da s kozmično energijo, univerzalno življenjsko energijo, ki je za vse tako nujna in potrebna, lahko vstopim v telesa drugim in jim pomagam, da premagajo svojo bolezen lažje, da se ukrepijo, da se stresi razgradijo. Skratka, to je neko določeno stanje, tisto, kar je pa najbolj zanimivo, da mi noben več ne more lagati, ker enostavno vidim, kaj se v ljudeh dogaja. Vidim tudi, kje so vzroki težav, kje so vzroki bolezni, recimo nesreč, ki jih doživljajo. Enostavno se temu reče,
da pride do zavedanja ali tako imenovane vidje v vedski kulturi. Enostavno vidiš, veš. Ampak, če si človek postavi nek cilj, da bi pa zdaj rad izkusil pranojedstvo, se pravi, moramo mi čakati, da se to zgodi samo od sebe, moramo čakati, ne? Najboljše je, da se to zgodi spontano. Spontano. Mi sicer imamo lahko in pestujemo svojo željo, ampak vedeti je treba, da ne moremo ničesar izsiliti. Treba je predvsem delati na sebi, na širjenju zavesti, na čiščenju, samočiščenju telesa, uma, čustev. Potem se lahko nekega dne zgodi. Če bi pa hoteli, zaradi tega, ker ste prej omenili, zato da bi se proračun zboljšal, da ne bilo treba porabiti za hrano, zato da bi bilo vse skupaj lažje, to se ne obnese. Ampak ste zelo slab državljan. Nič hrane ne kupujete, ne? Kupujem za živali, kupujem za uboge, kupujem za tiste, ki prihajajo k nam na vaje ali pa kakorkoli, tako da jaz še zmeraj sem v trgovinah in kupujem hrano. In kuham, prosim. Wow. In nikoli vas kakšni gurmanski nagoni ne pripeljejo k tem, da bi rekli... Ko skuham hrano, tudi probam, aj dobra, ampak na ta način, da dam v usta, izpljunem in ne dovolim, da se slina tvori, da ne bi slino posrkala kaj notri. Če bi mi pa slučajno kaj prišlo notri, potem imam pa težave za umret. A res? Ja, zato ker telo se je odvadilo fizične hrane. To najlažje razložim tako. Predstavljajte si peč. Ena peč je na drva, ena je pa na plin. Vi ne morete v plin tlačiti več hrane z drvmi. In ko preklopite na drugačno kurjavo, je pač tista peč drugače deluje, tako tudi telo. Ampak ljudje se sprašujejo, kaj se pa dogaja z notranjimi organi, s črevesjem, kako je z odvajanjem pravzaprav, z veliko potrebo. Ja. Ni problemov, še boljše deluje kot prej, ker vi se morate zavedati, da ta kozmična hrana kot fuzija prihaja v vaše telo in se v telesu zgosti kot tekočina. In dejansko konstantno odvaja vodo lahko tudi večkrat na dan. Enkrat na teden morda nekaj celo se to zmanifestira v obliki blata, ki pa je lahko, silno lahkotno, ne tako. No, ampak hočem reči, da to je samo tako, kot se spreminjajo agregatna stanja. Si predstavljate, da se plin lepo v tekočini in tekočina lahko preide v led. Enostavno mi smo vzdrževani s to kozmično vibracijo, frekvenco, zvokom, če hočete, ki je bistven za naše življenje, ta pa se potem postopoma spreminja in zgosti tudi v obliki in tvori naše fizično telo in deloma tudi v odpadke. Ker materija je pravzaprav najgostejša oblika energije. To je v bistvu določena frekvenca, določena vibracija. Če bi bila višja vibracija, ne bi bila materija, bila morda plin, morda energija, kakorkoli. Na določeni vibraciji pa postane materija. Ko sem prvič zvedela za vas in vašo zgodbo o ženski, ki ne je, sem pravzaprav začela opazovati to kulturo tega prehranjevanja in tak naprej. In verjetno je zelo težko živeti, glede na to, da ne vem, naša kultura je zelo povezana s prehranjevanjem in s hrano. Jaz ne vem, zakaj bi mi za Božič se dobili z mojo družino, če ne bi jedli. Mislim, tako rečeno. Vse se dogaja okrog mize in okrog hrane, se mi zdi. Zelo, ja, tudi vsa obredja, vse se je dogajalo z nekim drvovanjem hrane, z okušanjem hrane. Ampak zelo zanimivo je sledeče. Naše stare zgodbe, tudi slovenske, pravljice, pripovedi, legende, govorijo o človeku, še govorijo o človeku, ki ni jedel. Govorijo o ajdih, govorijo o tistih velikanih, ki so v bistvu se prehranjevali z prano in zelo luštne zgodbice so, kako pravzaprav je bila podarjena človeku mana, prana, in potem je človek to zavrgel nekako in se je začel potiti. In je moral v potu svojega obraza si pridelati hrano, vendar resnično pred 10.000 leti je bila hrana bolj kozmična ali je pa sploh ni bilo in smo bili bolj eterični, potem smo postajali vedno bolj fizični in konec koncev, kar vedo tudi arheologi, da tisti moment, ko je človek začel jesti pa še meso, so se začele pa degeneracije.
Kaj pa zdravniki porečejo na pranojedstvo oziroma na Ne vem, ljudi? jaz nisem bila pri zdravnikih sicer tako enih 35 let, tako da ne rabim. Zato, ker vse lahko zelo hitro uredim in recimo, če se mi loti kakšna viroza zaradi preutrujenosti, to lahko v 2 urah prebavim, razgradim in se postavim na noge. Tako da jaz pri zdravniku nisem bila. Se pogovarjam z zdravniki, ki pridajo na moje tečaje, ker jih to zanima in tudi ali pa pridajo zaradi sebe. Seveda jim je tako kot vsem ostalim čudno, nenavadno, zato ker se nekaj, kar je že zdavnaj bilo, ponovno vrača. In jaz verjamem, da v prihodnosti bo tega mnogo več, zlasti pri majhnih otrocih. Zdaj pa bi rada predala še eno sporočilo. Mnogi majhni otroci ne marajo jesti, pljuvajo ven hrano, starši pa jim. Tudi moj sin je bil tak. Ko mi je dala babica v usta nek meso, je pljunil ven. In tudi kasneje je zelo malo jedel, vedno manj je. Gre za to, da otroci, ki se pa zdaj rojevajo, pa sploh rabijo še manj hrane. Zato apeliram na starše, da jih ne silijo s hrano. Kajti ne zavedajo se, kako veliko kozmične hrane ti majhni otroci, ki so širše zavesti kot njihovi starši, pravzaprav sprejemajo iz kozmosa. In če jih bojo pacali za neko hrano, pa razmišljali po svoji logiki, potem bojo mi uničili neko možnost, ki se jim vzpostavlja in uničili pravzaprav tudi njihove potenciale. Ljudje se verjetno sprašujejo, kako nekateri, ki se znajdejo v divjini, se zgubijo, ne vem, ali pa živijo v taki revščini in lakoti, če nimajo mesec, 2 hrane, zdaj ne vem, kakšna je tista cifra, se izstradajo in umrejo, vi pa že od leta 2000 ne jeste, pa žarite še vedno. Ja, misel je tista, ki tudi počasih naredi velike težave. Če ljudje razmišljajo, kako so bogi, ker nimajo hrane, bojo to misel uboštva prenesli na telo. Drugače pa, gledajte, v vseh kulturah, v vseh tradicijah preteklosti so se odpravljali ljudje zavestno. Pa ne gre to za lame v Himalaji ali za Indijance v puščavi arizonski ali v Indiji ali na Filipinih ali kjerkoli, kjer sem tudi se srečevala z ljudmi, ki so prakticirali na nek način pranojedstvo. Dejansko so se odpravili na take procese in tudi sama vodim ljudi na tako imenovani suhi post, kjer sicer ljudje ne jedo nekaj časa, pijejo ne 3 dni, ampak dobivajo fuzijo kozmične hrane. Zakaj? Zaradi tega, ker se jim v tistem trenutku telo silno očisti, zato so lahko naredili velike premike v svojem življenju, predvsem so se pa zaradi tega, ker niso bili obremenjeni z običajno hrano, vidijo stvari in lahko se ozavestijo stvari, ki jih prej niso mogli. Poleg tega jim pomagam s svojimi videnji, v čem je težava, da se gredo stvari dalje. No in posod, v vseh časih, v vseh kulturah so se ljudje zavestno odpravljali na tako imenovani inner quest. To se pravi nekam v džunglo, nekam v puščavo, nekam v lame, v odmik totalni, kjer ni bilo hrane, kjer ni bilo vode, vsaj nekaj časa. Nekaj dni, nekaj tednov, nekaj mesecev morda. Seveda pa je trajno biti brez tega pa še en korak drugam. Ne bom rekla ravno naprej, drugam. V tem smislu, ker je to zavestna odločitev, to pomeni, da zavest to zmore, telo to zmore, zato nikoli ne apeliram, da naj se tega ljudje lotijo, ker so ljudje različni, eni rabijo hrano, tudi nisem v vseh teh letih kaj dosti govorila, ne po medijih, ne kjerkoli o pranojedstvu. Predvsem pa sem svarila pri tem, da tega ne ljudje ne počnejo, vkolikor ne čutijo. Če se jim kaj takega zgodi in vzpostavi, če ne čutijo v bistvu miru, lagodja, skratka, truditi se v tej smeri nima smisla. Seveda medicinsko velja, da ti lahko odpove ledvica, če 3 dni ne piješ ali kakorkoli. Dobro, biti brez tekočine je mnogo težje, kot biti brez hrane. In seveda je to resnica, zato se morajo stvari dogajati postopoma, človek mora zaznati, predvsem pa mora aktivirati svoje duhovno vodstvo. Če nima aktiviranega svojega duhovnega vodstva, se mu kaj takega tudi ne more zgoditi. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih podali.
tišimo in gas in bremzo hkrati. Tako porabljamo več energije, gume se obrabijo, pa še vožnja ni udobna. Torej se moramo naučiti, kako to uskladiti med sabo in temu se strokovno reče srčna koherenca.